Prijem jaz vzanč v pisarno in me en tle vpraša, ej, ti imaš zdaj tak stresen, hektičen life, a? Kako se pa kje počutiš? Ka? Kaj jaz navajam vsak dan fast food žlampat, ni lih lahko. Jaz nisem še nikoli smoothie delal. A to treba pokrov gor dati. Pojej več solate, kot pa misliš, da si zmožen. Kljubca. Raška pico. Onda ne sem zlo. Riževo mleko iz riževih kravljega, a? Nabavš 20 kg robe, da boš 2 kg skušil. Jaz sem rekel, da mu vse probo. Tudi laufat, recimo. Laufam tole, kaj je s tabo? Pa rekel sem nam sklice delo. Včas je tudi fajn jeti na kak sprehod po naravi. In valjda, ful je sproščujoče, če se ne zgubiš. A to medved. Aj, srno. Ma ne sam to, tudi shujšo sem, vsaj fulk tak prav. Hej model, dobro zgledaš, a si shujšo? Kaj ti pravim,